Kako nam lahko pomaga nemški gospodarski stroj? Kje bomo iskali nova tržišča za slovenski izvoz? In ne nazadnje, kakšni bodo ukrepi za rast slovenskega gospodarstva, ki se zdi v teh trenutkih misija nemogoče? Vrtimo se namreč v začaranem krogu recesije in kot kaže, so imeli prav tisti, ki so svarili, da bo imela dvojni V. Ali pa še kakšnega več v primeru Slovenije, ki bo prihodnje leto bržkone ob Cipru edina država v območju Evropske unije, ki bo obeležila negativno rast bruto družbenega produkta. O tem v drugem delu pogovora z doktorjem Rastom Ovinom. O Nemčiji sva govorila nazadnje. Zdaj mi smo od Nemčije zelo odvisni, predvsem v smislu dodelavnih poslov nemške avtomobilske industrije, vendar tudi nemški gospodarski stroj se zdaj po zadnjih četrtletnih podatkih ohlaja, da ne govoriva o Franciji, ki je zdaj tudi uradno v recesiji. Ne? Kaj zdaj to nam prinaša še dodatno težavo? Ne? Namreč v januarju in februarju smo mi beležili zavedljivo rast izvoza, ne? Zdaj pa tukaj še dodatna težava. Ne? Midva sva oba hodila v šolo, v osnovno šolo in tako naprej. In midva se spomniva, jaz verjam, da so bila midva na tisti strani, ko so imela pravočasno zaključene ocene, ki so pisala šolske naloge za pozitivno, zdaj prav dobro, odlično, dobro in tako naprej, zdaj ni tako pomembno. Je bilo pa zmeraj nekaj učencev, ki so bili odvisni od tega, ali bo, tako smo rekli tvršica, ne, ali bo učiteljica še enkrat spraševala pred konferenco, ali jim bo dala možnost še ene, bom rekel, šolske naloge. Ali bo možno, kljub temu, da recimo bo neka proslava, pa tisto uro prej, da bo vseeno prišla učiteljica in bo vseeno spraševala in smo se potem nekako, nekateri so se reševali, ali se pa tudi niso. In jaz ne vidim nobenega zunanjega razloga za to, da se mi pojavljamo pri tem, ali bo v naslednji finančni perspektivi Slovenija, se spomnite, ko je šel naš predsednik vlade, ko so bila ta pogajanja, mislim, da je bilo to lani, enkrat jeseni, so pisali časopisi na veliko, Slovenija ne sme dobiti manj. Z drugimi besedami, kot da bi se mi dva, kot predstavnika razredne skupnosti zauzemala, ne slabe učence treba še enkrat vprašati. In to, oprostite, to nima skupaj s tem, kar slovenski ljudje vedo, kar znajo, kar delajo, in kako delajo nadpoprečno, tako, ko prijo čez mejo. Se pravi, mi nosimo ogromen del krivde. Zdaj, Nemčija je sama tudi očitno pravočasno in veliko naredila, tam je tudi, recimo, drugačna kultura. Zdi se mi pa problematično že to, da smo mi sestavni del, torej, vsi verjetno niso dodelavni posli, najbrž so, bom rekel, te kooperacijske pogodbe. V najboljših primerih so neke avtomobilske komponente. Ja, ampak to ni dodelavn posel. Dodelavn posel je nekaj dozor. Pravim, najboljšem primeru. No, tako. Ampak to je predelovalna industrija. Tu se gibljamo v zelo nevarnem območju, ko gre za avtomobilsko industrijo iz dveh razlogov. Prvič, znani so podatki, po katerih za razliko od ZDA, ki ima pomemben delež in ta se ne zmanjšuje pri visokotehnoloških proizvodih, ima Evropska unija in Slovenija pa še toliko bolj, izenačeno vlogo pri srednje tehnoloških proizvodih. In to so srednje tehnološki proizvodi. Pri nizko tehnoloških proizvodih, kjer je pa v Mariboru propadlo že kakšno podjetje, pa so se potem čudili politika in management, kljub temu, da ekonomisti to skozi govorijo, nizko tehnično, recimo, tako kot so bile nektere, kjer so recimo vijačili, v Mariboru so vijačili stropne svetilke. Tega v Mariboru ne moreš delati. Tam je bitka zgubljena, tam nikoli več ne bo nič. Se pravi, to je prvo tveganje pri avtomobilski industriji. Drugo tveganje, avtomobilska industrija je izjemno pomembna, ker je snovno zelo intenzivna, kaj to pomeni, potrebuješ jeklo, potrebuješ plastiko, blago in tako naprej, žice in tako naprej. In tudi še vseeno delovno dovolj intenzivna, kaj mislite, cele regije v Nemčiji so od tega odvisne. Ampak avtomobil ni raz nekaterih znamk oziroma samo nekaterih modelov ali pa kakšnih super novih tehnoloških rešitev s temi hibridnimi stvarmi. Avtomobil ni proizvod, kako bi rekel, ni proizvod takšne tehnologije, da je ne bi mogli obvladati tudi v drugih državah. Odkrito povejva, pred 10 leti smo se nasmihali ob pogledu na kakšne avto, kot je recimo Kia ali pa Hyundai.
Poglejte te znamke danes. Poglejte te avtomobile danes. To se kosajo z najuglednejšimi znamkami. In če govorimo o pomembnosti kitajskega trga, vsa ta super zabava, ki jo ima nemška industrija in to še posebej najuglednejši proizvajalci, kot sta BMW in Porsche, vsa ta zabava se bo končala na ta način, da bodo Kitajci seveda z nižjimi cenami osvojili del proizvodne, verjetno kakšne druge znamke naredili ali pa zahtevali tudi izdelavo kakšnega modela in potem pridejo oni s svojimi stroški dela, ki bodo zmeraj nižji od nas, potem pridejo oni na naš trg. In takrat, kdo prvi začne odpadati? Pod pogodbeniki. In kje smo mi? Mi smo tukaj. Se pravi, vendarle izpostaviti nekemu zdravemu, zdravo prezračenemu prostoru, takšnemu, ki se ga ljudje ne bojijo, ki ga delajo doma v gospodinstvu, pomeni možnost, da se pri nas začne razvijati tehnologija, ki ima tukaj prostor. Ok, kako se bodo pa končale te carinske vojne za Evropsko unijo? Je to samo žuganje, je to samo del politike ali dejansko neka ekonomska paradigma, da se Evropa na nek način zapre? Ne, da postane samo zadostno gospodarstvo, ampak vendarle, da vse skupaj to ceneno delovno silo z Kitajske postavi bolj na konkurenčne temelje s carinami napram evropskemu delavcu. To razumem iz govorov nekaterih slovenskih starejših ekonomistov. Moj odgovor, mi se sva poznamo, pa se večkrat tudi pogovarjamo, prečem, glej, a boš pol naredil kitajski zid, se ti bojo vsi smejali, če otroci danes razumete s tem, kaj ima že vse, Facebook in podobno, sežejo v Singapur in tako naprej, da ne govorim sploh tehnologija, ki imajo v podjetjih. Mislim, to je popolnoma smešno, zapiranje, to je popolnoma smešno. Ampak stvar je v tem, da pri raznih teh vojnah vedo udeleženci v vojni, podobno kot so imeli hladno vojno, tako zaradi Kube, Sovjetska zveza in Amerika, vedo, da v pravo vojno ne smejo iti, kajti mi potrebujemo drug drugega. Povsem enostaven primer bom dal. Seveda mi bi raje, da bi Kitajska imela više cene dela, se pa je, da bi imeli zaposleni tam, bom rekel, več pravic, da bi se zahtevalo več transferov in tako naprej, da bi se njihov strošek dela povečal. Poleg tega so tudi tu neka okoljska merila. Se povečuje in tudi okoljska merila, mislim, da je bil za lani podatek, da je kitajska industrijo, glede na proizvodno ali glede na bruto domač proizvod, vložila več odstotek kot druge države v čisto tehnologijo. Spravi, oni se tega zavedajo. Na dolgi rok smo mi zavezani drug za drugega in končno stanje vojne, tisti, ki bi prvi sprožil, ne vem, kakšne hujše ukrepe, mora vedeti, da Kitajska samo z namigom, da bo svoje devizne rezerve v dolarjih zamenjala ali pa pričela nadomeščati z evrom, uniči naše gospodarstvo. To so tako velikanske številke. Tako da to je, mogoče to so take manjše dnevne stvari. Jaz jih moram reči, ne jemljem resno, če se kaj začne dogajati pri Kitajski. Ja, ampak vendarle, če greva zdaj na sociologijo, bolj ne, vendarle pa ljudska oblast na Kitajskem potrebuje srednji sloj, potrebuje delavca, ki bo zadovoljen. Ravno z vidika ohranjanja oblasti in preživetja, tako da tukaj nekaj upanja vseeno je brez teh carin, kaj pravite? Ja, zagotovo, lejte, absolutno, vse to je trend, kamor se to odvija. Oni tudi potrebujejo namreč vse več potrošnikov. Oni potrebujejo vse širšo potrošnjo, kar pomeni, če hočeš imeti vse večjo potrošnjo in to so tudi stalni namigi nas, zahodnih držav, ne povečajo domačo potrošnjo, tudi, da jim bo del njihove produkcije absorbirala, ne da gre vse na zahod. To so vse sestavni deli tega. Ampak razlike so še takšne, da ne samo, da bodo oni morali z potrošnjo gor, ampak bomo mi morali dol. Poglejte podatek, Evropa ima 7% svetovnega prebivalstva. Evropa proizvede 26%, se pravi več kot eno četrtino, ker smo produktivni, več kot eno četrtino svetovnega bruto domačega proizvoda. Ampak v primerjavi z celotnimi sredstvi na vsem svetu za socialne transfere potroši Evropa 50%. Kdo tu zna razložiti, še sploh od tistih, ki govorijo, ne rečejo kitajski zid, ampak zamenjajo kitajski zid okoli Evrope, kdo to zna razložiti? Jaz se bojim, da mislim, da je bilo treba kolege in politike, ki takšne stvari govorijo, opozoriti, da gre za neke vrste šovinizem. Veste, nafta je lahko bila poceni,
proizvodi so lahko bili poceni, kot smo pred 30 leti na Kitajskem še poznali, umiranje od lakote. Ko je v Afriki umiranje od lakote. Ampak te ljudje na Kitajskem so dobili svojo priložnost, so jo izkoristili, upamo, da bo tako tudi v Afriki, ampak to ne pomeni zdaj samo nekega sociološkega zadovoljstva. Ja, poglej, ni več takšna revščina, ker trendi so jasni, da se revščina zmanjšuje, ampak pomeni, da so te ljudje sedaj z gotovino, če hočeva, tudi pred linico, kjer se postavlja prodaja nafta. In včasih je bila tam ZDA, je bila Evropa, pa še kakšno, seveda, Avstralija, Nova Zelandija, zdaj pa ta vrsta vse daljša. Zdaj pa vzadej Kitajce reče, jaz imam tudi denar, lahko tudi plačam. Kaj se bo zgodilo s cenami naravnih virov? Lahko samo rastejo. In potem smo mi v veliki nevarnosti, Evropa, ker poslujemo s tako visokimi stroški. Mi poslujemo, Slovenija pa je tu sploh prvak, mi poslujemo z bistveno visokimi stroški. Mi lahko te stroške ohranimo, ampak potem je treba reči, dobro, potem bomo pa zmanjšali porabo zdravil, porabo tehnologije, telefonov, mobilnih in vsega tega. Mislim, to je pa polnoma nemogoče pričakovati. Je kakšna rešitev? Vi ste predragi na fakulteti, jaz sem predrag tukaj in kaj si potem lahko mi dva privoščila? Cel sistem je predrag. Cel sistem je predrag večkrat. Večkrat. Mi da se prej omenila davčno bazo. Ta davčna baza je preoska, premalo subjektov mora za to, da napolnimo proračun, plačevati prevelike prispevke v proračun oziroma davke. Na drugi strani, uporabniki sredstev iz proračuna, lep del uporabnikov, zdaj skrajni primer je Grčija, kjer ljudje po par let niso šli v službo, pa so dobivali plače, to se o tem zdaj ne govori, samo reče, ja, kaj dela Merklova Grčiji. Ljudje so lagali in kako si ti more kot osebi zditi normalno, da sediš doma pa prejmaš plačo. Lejte, vsega dobrega se človek navadi sam, opustite, to je, ne, to je enostavna kraja, kdo je dal denar za to. Ne? Se pravi, v teh razmerah ni pričakovati, da bi zmagala neka logika, češ ja, mi bomo pa zdaj ustvarili oziroma ohranili to, kar se zdaj govori, socialna država. Socialna družba, apsolutno. Če si civiliziran, si socialen. Ampak socialna država, ki ima noter, recimo stvari, ki smo jih tudi iz preteklosti imeli, toliko in toliko mesecev plačenega porodniškega dopusta, toliko in toliko mesecev prej tega že, stroški za prevozno dela, plačan čas za malico. Oprostite, teh stvari, tisti, s katerimi si mi tako ali drugače, in se ne moramo pred njimi zapreti, srečujemo na trgu, teh stvari oni ne plačujejo. Odgovorite mi. Ali jih bodo torej oni v prihodnje plačevali, ali pa bomo mi te stroške manjšali in socialno oni bodo državo imeli, rezali? Tako je. Oni ja. Mislim, da se to... Ampak kam mi zdaj se to zazijo, privede? Ne bomo nikoli v ravnoteži. Jasno, mi imamo, Evropa ima drugačen socialni konsens. Ampak mi bomo morali, ne samo, da oni bodo šli gor, tudi za zahtev lastnega prebivalstva in kot ste rekli, ljudska oblast se boji, da je bilo kaj narove, ampak mi, naša oblast, demokratična, če hočete, bo morala ljudi prepričati, da je tisto prej temeljilo, oprostite, na kolonializmu. In stranja na tem, da mi še zmer lahko to zahtevamo, pomeni, oprostite, šovinizem. To pomeni, da bo on delal za $2 na dan. Češ, on je tisti da. Tam, on bo za to delal. Ne, ne bo. Glede, doktor Ovin, obavi vam kam pes taco moli, ne? Ampak verjetno je iluzija, da pričakujeva, da si mi dva ne bova mogla privoščiti v prihodnje škatlice cigaret, s katerimi se bova posredno ubijala, nekdo tam pa bo zbolel za malarijo, pa ne bo imel za 1 € subvencioniranega zdravila, ki mu zdravi to bolezen. Veste kaj, dve stvari sta, hvala Bogu, jaz nekadim, jaz teh stroškov nimam, no, ampak, da recimo tu ste sami, verjetno ja, pri gorivu, ja. Recimo kaj tazga. Je pa treba, veste, nam je zanimivo je to s kajenjem. Ne? Kajenje je seveda tudi proizvodna cigaret, pomembna panoga. Hočem povedati to, ne? Nekdo se lahko na zahodu ne, ubija, obozite, drug ne, pa nima zdravila. Ne, glejte, glejte. Stvar je vendarle takšna, ko ti recimo, ko ti plavaš, paziš, da prav dihaš, pa mahaš z rokami, z nogami in tako naprej. S tem pa, oprostite, ko kadiš, voziš nevarno, pa se greš ne, neke ekstremne športe in to ljudje že preko 40 let, preko 50, ne, strašno misliš, ima čelado na kolesu, da je to dovolj, ne, ekstremni šport in tako naprej. Oprostite, prevzemaš odgovornost za svoje zdravje. In to odgovornost bomo morali prevzeti mi in tudi, recimo, kar se tiče, zdaj, vi ste omenili malarijo, jaz nisem strokovnjak, da bi to vedel, ampak številna tveganja, hočete AIDS in podobno, v nerazvitih državah nastaja tudi
ljudje tega tudi v veliki večini ne vedo. Ali pa vedo, pa ignorirajo. Jaz poznam osebo, katere mama ima velike probleme s pljučmi, ker je skozi kadila in mama je izjavila, ne, jaz bom pa kadila še naprej, ker rajši umrem, bom kadila še naprej. In ta mlajša oseba tudi kadi, pa si, ko gledajte, vam se bo to zgodilo, ja, če pa je tak fajn. Oprostite, oprostite, mi nosimo, mi dva nosimo odgovornost, jaz nosim odgovornost, da kozarce ne bom spustil zdaj na tla in enako bom ga ja nosil tudi za zdravje. In večja odgovornost pri tem, del tega se da z financami pokazati, ne? Ja. Recimo, če hočete en primer, verjetno to je bolj zanimivo za prebivalce, kot če govorijo o nekih visokoletečih rešitvah. Nekoga poznam v ZDA, si je uničil pač pri košarki, veste, ko igrajo fantje Ahilovo tetivo, je prišlo do ene zelo drage operacije, ki je ni bilo treba veliko plačati in je seveda on imel odlično to zavralno schemo, nekaj je moral doplačati, ki je bil takoj so ga uredili, potem je pa prišla tale fizioterapija, razmigovanje. A veste, kako je bilo? On je moral plačati, se mi zdi, $800 za prvih 10, bom rekel, tistih seans vaj. Od tam naprej, ko je absolviral 10, so bile pa vse zastojne. Mi imamo veliko krat, pa ravno, da ti dobiš vse plačno na mizo, pa rečeš, zdaj pa ne bom šel, ga ni sprijatelj tja, pa tjo, pa slabo razmigaš, potem pa se kvalificiraš kot, ne vem, celo kot delovni invalid, ne morem več delati, je šel rajši na pivo, sprijatelj, oprostite. To je vse povezano z odgovornostjo, nekaj lahko nosimo sami, del nas pa mora in takšen sistem, da moraš ti na začetku tretiranje plačati, da oni vidijo, da si ti resen, da moraš plačati, da vstopiš v brezplačno. Ne? To so stvari, ki jih ekonomisti poznamo, koliko hočete, ampak takoj najdeš, bom rekel, takoj najdeš na spotnike, zdaj si pa proti socialni državi, ljudje bojo pa še naprej delali zdravje, kar bo želijo, prostite. Glejte, to sem hotel. Ne? Oba veva, kdo narekuje tempo te ekonomiji, svetovni, globalni. In pravim, če se mi dva danes odpoveva, oba voziva osebni avtomobil, gorivo in uporabljava javni potniški promet, nekdo na drugem koncu planeta ne bo živel bolje. V tem je problem. In ali mislite torej, da potrebuje kapitalizem nasploh neko preobrazbo in ali smo je te preobrazbe sposobni tudi v smislu varovanja človekovih pravic, ki sva jih omenjala v navezavi na kitajske delavce in predvsem v odnosu do okolja, ker ta planet bomo uničili s to pohlepno ekonomijo, ki je zelo antisocialna v globalu. Jaz bi postavil malo to drugače, ne, glede goriva in tako naprej. To, o čemer se midva pogovarjava, so tako imenovane socialne pravice. Namreč za mene ni socialna pravičnost to, da jaz dobim, na primer, večjo socialno podporo, ki jo morate plačevati vi in je vaše delo bolj obdavčeno in zato ne morate prodati v Avstriji, ker ste predragi. To ni socialno. Dajte mi pomaga. Sploh pa, recimo, jaz bi dal drug primer. Jaz bi dal, recimo, vendarle bi se vrnil na primer, ki sem dal prej, v zvezi z zdravjem. Pravice iz zdravstvenega varstva in tudi iz socialnega varstva, bom rekel, se morajo poceniti. Pocenile se bodo pa na tak način, da bomo ljudje ravnali odgovorneje. Mi se moramo zavedati, da ima to za nas določene posledice. Za nas vse. To je eno. Drugo pa je seveda, da se na to odgovornost spomni, da se na to odgovornost spomni, na ta način, da se da neke stimulanse oziroma da nekdo nekaj več plača. Zdaj, če govorim na pamet, vem, da je to težko narediti, ker nihče ne bo priznal, ampak recimo, aha, kadiš, se pravi, tvoj prispevek pri zdravstvenem zavarovanju je večji, ker te pričakujemo s takimi ali takšnimi problemi. Ne? In kar se tiče socialnosti, gledajte, jaz bi res opozoril, da bo čas, da se mi nehamo ozirati po skandinavskih državah, kajti socialna država, tako imenovana socialna država tam, je samo rezultat visoke stopnje civiliziranosti in zaupanja med ljudmi. Če pa ti povečuješ, bom rekel, socialne transfere v eni državi, ki je manj razvita, če hočete, manj razvit je nek družben konsens, pa boš pa ti enostavno noter še bolj financiral tiste, ki že zdaj pravzaprav s tem sistemom se preživljajo. Ljudje vidijo, zakaj bi jaz delal, če dobim takšno pa takšno
socialno podporo, vprašajte podjetnike, vprašajte manjša podjetja, ki so posebno odvisna, sploh ko se poveča kakšno povpraševanje, on rabi delavce hitro in dobi od zavoda za zaposlovanje in kar nekaj ljudi, jaz ne bom rekel, da je to zdaj splošna zakonitost, ampak kar nekaj poslovnežev se mi pritoži, delavce ne dobim. Njemu je rekel ne, jaz opek že ne bom prekladal. Je prišel zavod za zaposlovanje, nekomu, ki ga pač poznam, teh primerov je seveda veliko, ne, jaz tega že ne bom delal. Glejte, kakšen izračun. Dobi tistih nekaj 100 evrov za brezposelnost, nekaj dela na črno, nekaj še mogoče, ki kaj dobi in tako naprej, potem pa mora začunati, če je moj celoten, skupaj z vsem, kar recimo nekdo zasluži, da pridobi, ne vem, 500, 600 evrov, zakaj bi šel delati za 700 evrov? Ne bo šel. Se pravi, te stvari so zelo, zelo zahtevne in jih bo treba urejati v glavah. V glavah je treba ljudem prepričati, ker jaz mislim, da so ljudje izjemno pametni. Torej, koliko imam jaz. Pragmatični v smislu. Pragmatični. Poglejte, čim, veste, kako vejo, kako kupovati v nakupnih centrih. Veste, kako vejo, kako urediti, recimo, praznovanje Božiča in to, kako iti na dopust. To je neverjetno, kam grejo ljudje, vse na dopust. Jaz ne grem tako na dopust. To, recimo, gre Egipt in tako naprej. Ampak si prav zloži vso stvar, ker želi to narediti. So strašno pametni. Ko pa je treba, recimo, to samostojnost in odgovornost prikazati pri gospodarjanju, je pa tega bistveno manj in se rado gleda, kaj boš pa ti država dala. Prvič, država nima in drugič, to, kar bo država dala, bomo zelo drago plačali. Če bomo jo spodbujali k takšnim obljubam, bomo zelo drago plačali, ker bo imela nekatere takšne poslance v parlamentu, kot jih ima zdaj, bo imela takšne vlade, kot so bile do zdaj, ki nismo bili z njimi zadovoljni, bo imela Slovenija takšen ugled, ko ga ima, bomo plačevali toliko in toliko in tako naprej. Jaz menim apsolutno, pri sebi moramo začeti in tukaj jaz zaupam v ljudi. In oprostite, nekaj moram dodati. Vi ste omenili dvojni V ali pač neko, da bi imela še več. Ki se je izkazal, dejalne finančne krize je sredila še dolžniška kriza, kar je dejstvo v Evropi, ne? Ja. V Združenih državah Amerike je druga zgodba. Glede, in zakaj je druga zgodba? To je pa nova oddaja verjetno. Ampak glede tega, ali je to enojni V bil ali dvojni V, na nek način pač se strinjava tukaj z gospodom Mencingerjem, on je rekel, da to ni kriza, ampak to je stanje, v katerem bomo živeli. V teh razpravah sem pa rekel, to je črka L. Mi smo tukaj zgori bili, smo bili na osnovi nerealnih cen delnic, nerealnih cen nepremičnin in seveda nerealno velike ponudbe denarja s strani bank, kajti tudi banke so, veste, podjetja stimulira, naj se zadolžuje, ker banka od kreditov seveda služi. In mi bomo morali na tej ravni potrošnje, če hočete javne potrošnje, na te ravni potrošnje bomo morali začeti delovati. Ampak nekaj pa moram jaz dodati in verjetno terjajo tudi od mene to gledalke in gledalci. Vendar le, ste ekonomisti strinjamo, ampak tukaj, ko govoriva o socialni vlogi, se ljudje bi delali. Dejstvo je, da je nekaj na Zavodu za zaposlovanje med temi 122 tisoč ljudmi tudi lenuho. Ampak vendar le, gospod Ovin, mi imamo v ustavi zapisano, da imamo torej pravico do dela in poštenega plačila. Ampak to, kar ste vi govorili, bi morda lahko mi dva govorila v Nemčiji, ne pa pri nas v Sloveniji. Verjetno je tudi naloga države to, da delo zagotavlja vse tistim, ki hočejo delati in tiste, ki ne delajo, nagradi primerno. Najprej vas moram popraviti. Država mora zagotoviti, da imajo ljudje pravico do enakopravnega dostopa tudi do dela, do stanovanja, pravico do enakopravnega dostopa. Pravica do dela, če imamo pa mi ustavi, druge evropske države pa te pravice ne poznajo. Človeškove pravice daš ti v ustavo. Kakšno pravico do dela? Oprostite, kakšno pravico do dela ima nekdo, ki je mlad in je končal, če hočete, tudi našo fakulteto. Jaz sem zdaj diplomiran ekonomist ali pa ekonomistka. Jaz imam zdaj pravico do dela, ki je moje delo. Ja, oprostite, ob tem, da v Evropi, in zagotovo tudi pri nas natančnega podatka nimam za Evropo, so pa številke ogromne, potrebujejo ogromno inženirjev, se je veliko, vendarle mladih ljudi odločalo, oziroma tudi odličnih ekonomistov in tako naprej, se odločalo za lahke poti.
tudi vemo, da niso vse ustanove enako kakovostne pri študiju. A veste? In odločitev mladega človeka, ki temelji na nekem pričakovanju, ko si star 17-18 let, sej ne veš točno, ampak prav je, da grejo v izobraževanje, kajti če malo samo pogledava na ameriški sistem, jaz se tega ne upam, razlika med našim sistemom študija in v ZDA je, da v ZDA izobražujejo za akcijo, pri nas pa izobražujemo za status. Kaj pa je potem, če jaz ne bom ekonomistka, ampak bom nekaj drugega? Naj povem prosim primer, čisto primer iz družine, ki jo dobro poznam, od nekega celo mojega kolega na univerzi. Njegova hči, ki je zdaj stara preko 30 let in njen prijatelj, ali sta poročena, ne vem, sta šla tam v začetku novembra na Fuerteventuro in sta ostala tam več kot en mesec. Ona dva ima sta ne družinsko, ampak sama sta naredila neko podjetje v gradbeništvu, neke storitve v gradbeništvu. On nadzoruje stroje, delavci in tako naprej, ona pa vozi kombi in ne vem, dela spletno stran in podobno. Torej, zelo dobro živita. Ona je končala umetnostno zgodovino, on je pa končal za profesora telovadbe. Ona dva sta se ozirala po delovnih mestih, sta videla, da tam ne dobita, če hočete, dohodko oziroma, bo rekla, priznanje za delo, ki je potrebna, in sta, ne da bi to bilo družinsko podjetje, pa da je on dobil. Ona dva sta začela od začetka. Se pravi, treba je vedeti, da izobrazba, ki jo dobimo za stojn, pazite, to je še posebno vprašanje, izobrazba, ki jo dobimo za stojn, pomeni, da mlad človek dobi dovolj informacije, da zna razmišljati v posameznih situacijah in reševati probleme. Seveda medicine oziroma dela zdravnika ne more opravljati nekdo, ki je študiral recimo informatiko, ali pa mostov ne more zidati nekdo, ki je študiral ekonomijo. Ampak celotno družboslovje in celotna tehnika, tu je pa fleksibilnost, bi morala biti mnogo večja. In to fleksibilnost je treba razložiti, to je zelo pomembno. Ne samo mladim, ampak tudi v podjetjih je pri nas klima, odnos menedžmenta do mladih je neustrezen, je zastarel. Ampak hočem reči, veste, socialnost pa pravica do dela pa to. Jaz bi vesel, če bi enkrat meni kdo razložil, kdo najda delo osebi X, ki je končala tako in tako izobrazbo, recimo govorim na pamet fizioterapijo, ne more dobiti nobene v zdravilišču, v bolnici in zdaj on reče, jaz sem brezposeljen. Kdo pa ne mu to delo da ustavi? Kdo je to? Kaj to vlada? Gospodarska zbornica? Kdo? Državni svet? Donald Trump? Kdo? Gledajte, ne vem. Ne? In mislim, da je politika ravna zelo neodgovorno, ko ne izpostavi problematičnosti tega. Mi smo edini v ustavi, ki imamo v Evropi, ki imamo to v ustavi. In s tem omejujemo s tem ljudi, veste, ker ljudje se začnejo zanašati na nekaj, česa prvič država nima denarja in zagotovo čez te leta denarja ne bo imela in bo šel v drugo državo, tam se bo pa nekaj obnašal drugače. Doktor Ovin, prekoračilo sva že za minuto in pol oddaja, ampak dovolim si še to, pol minute oziroma v enem stavku mi povejte prognoza, ne, diagnoza in prognoza je del vašega udejstvovanja v ekonomiji, pa me zanima v enem stavku, kdaj lahko pričakujemo minimalno gospodarsko rast in na čem bo temeljila, na domačem popraševanju, izvozu ali čem? O letnicah ne bom govoril, vemo, da imamo že ocene, da bi leto 14 bilo lahko pozitivno. Jaz mislim, da ima Slovenija izjemne možnosti in te možnosti so v ljudeh. Okay. Najlepša hvala in obilo sreče pri pedagoškem pa tudi znanstveno raziskovalnem delu. Hvala tudi vam in vašim gledalcem. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, prišli smo do konca oddaje, torej nauk nekako na ta način, dajte cesarju, kar je cesarjevega, od njega pa zahtevajte čim boljše pogoje. Dajte še naprej življenje dnem, vidimo se prihodnji torek. Lahko noč.